Z nami je torej Žanko Širo, spajalec bronaste kolajne v paralelne veleslalomu danes v deskanju. To je druga kolajna za Slovenijo na teh olimpijskih igrah. Žan, zdaj, ko so se prvi vtisi polegli po eni napeti razburljivi tekmi, kako je zdaj, kako se zdaj obračate k vsemu temu, kar se danes dogaja na snežni strmini? Ja, definitivno sem si do današnje tekme pač želel biti čim više. V medalji sem lahko sanjal, ampak vmes so apetiti postali veliki, tako da je bilo na koncu malenkost jeze. Sedaj, ko pa vse skupaj nekako že mimo, ko imam pač to svojo medaljo, se jo pač čutim zelo ponosnega in veselega, da sem jo uspel osvojiti in nekako zaključil eno to olimpijsko obdobje na najboljši možen način. Ravno to sem se vprašal, bila je jeza, bila je redko, vidimo pri dobitnikih kolajn, kaj se pravzaprav v tistem momentu dogaja? Mogoče sem se čutil malenkost oškodovanega in to je vzpodbudilo to jezo, ki sam je nisem vajen na tak način, da bi jo izkazoval javno, ampak to je mogli iz mene ven in vesel sem, da sem se tako odzval, da nisem pač zdaj bil pazljiv na to, kako bo vse skupaj izgledalo. Pa je po vašem mnenju zdaj iz mirnejšega zornega kota šlo za neko oškodovanje, ali ne? Zdaj, ko se. Mislim, najpošteno bi bilo do tekmovalca, ki si je zaslužil to pol finale in veliko finale. Zdaj, tako je, tukaj, hvala Bogu, ne odločajo niti sodniki, kajti šele, ne vem, v ostalih disciplinah, kaj imamo kakšne sodnike ali pa bolj take delikatne pogoje, mi imamo vsaj poštene boje. Zdaj, kdo je bil zmagovalec v polfinalu, ne, se pa ljudje odločijo sami. Po dveh kolajnah v Sočiju in zdaj eni, kar seveda tudi tiste discipline ni bilo, ki je bila v Sočiju, če 4 leta naslednje igre, spet v Aziji, so ambicije? Mislim, želje bi seveda bile, ampak po nastopu momentu, ko bom mogel se posvetiti tudi ostalim izzivom v življenju, tako da, če bom videl, da to lahko dosežem, bom šel ponovno zgodbo, če ne se bo pa pač vse skupaj počasi zaključilo. Žan, najlepša hvala, še enkrat čestitke in lepo praznujte. Hvala. Ja.